Svetnikom na ti. Svetnikom na ti. Razmišljanje Gregorja Čušina. Ljuba moja sveta Marija Magdalena, priznam, da sem pridevnik sveta naknadno pritisnil k tvojemu imenu. Čeprav se o tebi, kljub tvoji ali pa prav zaradi tvoje preteklosti, precej govori, tudi v nadvse pobožnih družbah, zelo redko slišimo tebi govoriti kot o svetnici. Razni sveti Petri, sveti Janezi, sveti Jožefi in sveti Pavelmik in ostali japonski močenci nam kar letijo iz ust. Sveta Marija Magdalena pa se zatakne. Bo kdo rekel, da morda zaradi dolžine imena, ki mu pridajamo še priimek oziroma nadimek, pa ni res. Zakaj pa dosledno rečemo sveta Terezija deteta Jezusa ali pa sveta Edith Stein Terezije Benedikta od križa? Verjetno gre te zadržke pripisati tvoji preteklosti, saj v evangelijih piše, da te je Jezus odrešil 7 hudih duhov in je to kar precejšna številka. Številka, ki izraža polnost, kar pomeni, da si bila precejšna grešnica, da si grešila v polnosti in smo tako zaključili, da si bila... No, vse veš, da si se ukvarjala z najstarejšo obrtjo na svetu in priznam, da težko najdeš še bolj neumen izraz za to vrsto početje. A ljudje se hinavsko poslužujemo lepih besed, kadar govorimo o grdih rečeh. Za tvojo kolegico, tako v svetništvu kot v nekdani obrti, sveto Pelagijo, so življenjepisci tako zapisali, da je bila igralka in plesavka, ki je živela bolj malo zgledno življenje. In tudi mi v spovednicah operiramo z izrazi, kot so slabe misli ali grde slike, in da ne bi bili umazani, smo raje nečisti. Ti si svojo nečistost pustila za seboj, kot je rekel Izaija, če so vaši grehi rdeči kot škrlat, bodo beli kakor sneg. Po srečanju z Jezusom si z njim tudi ostala, hodila za njim kot apostoli, ustrajala z njim ob križu za razliko od apostolov in takoj, torej hitreje in prej kot apostoli, verjela in pričevala, da je ostal od mrtvih. Zato si sveta. Pa če ti mi pridamo ta pridevnik ali pa ne. Ljuba moja, sveta Marija Magdalena, obilo žegna za tvoj god, pa nam ga vrni in izli na nas.